pozdravljeni v današnjem navdihu. Danes sem spet z vami, Alja, in veselje mi je, da vam pokažem novo tehniko za nov organ oziroma za nove organe. Odločila sem se, da bom delala te dni za nekaj časa, da nekako sprostimo, prečistimo resnično vse organe. No in danes so na vrsti ledvice. Veliko ljudi ima težave z ledvicami ali pa ste imeli težave ali imate občasne težave. Vzroki za to so različni. Jaz kot energijska terapevtka seveda sledim tistim izvornim globinskim vzrokom, se pravi določenim miselnim vzorcem, prepričanjem, ki če se nekako ukoreninijo v nas, vplivajo tudi na naša čustva in če se to nekako še ne reši, če nekako ne znamo rešiti tega, s časoma vpliva tudi na telo. Tako da bi vam danes pokazala dve enostavni tehniki sproščanja, čiščenja ledvic in lahko kar začnemo. Prva taka tehnika je, zelo rada delam z dlanmi, začeli smo z dlanmi pred nekaj tedni in nadaljevali bomo v tem duhu. Tako da, če ste pripravljeni, se lepo sprostite, nekajkrat globoko vdihnite, izdihnite, tako da začutite v sebi mir, sproščenost. Zaprete oči lahko. Najlažje je, če delamo z zaprtimi očmi, ker se potem nekako obrnemo navznoter, gledamo z notranjimi očmi svoj organizem. Torej, oči so zaprte. Pomanete dlani, da začutite toploto v dlanih. Potem date dlani rahlo narazen. In začutite, kot da imate v vsaki dlani žarečo kroglico. Čutite kroglici zelene barve. Dihate sproščeno, dovolite, da prihaja podpora z najvišje točke v vaše dlani. Čutite, kako se zelena svetloba krepi, postaja vse bolj živa. In potem položite dlani na hrbet tik nad ledvicami. In čutite, kako zelena zdravilna svetloba pronica skozi vaše dlani v ledvice in čisti vse, kar ni svetloba. Čutite, katera prepričanja, katera čustva so v ledvicah. Začutite, česa vas je strah. A veste, dostikrat smo depresivni. Je to posledica tudi slabšega delovanja, nepretočnosti v ledvicah, ali pa se počutimo krhke, kadar se znajdemo pred večjim izzivom. Mogoče se nas je strah v resnici odrasti. Vse to čutite, ko dovolite, da zdravilna zelena svetloba pronica ledvice in čisti vse, kar ni svetloba. Čutite, kako vaše ledvice počasi oživljajo, postajajo svetle, mlade. In ko začutite, da ste se napolnili zdravilno zeleno svetlovo, ko čutite, da so odpadle vse težke stvari, mogoče tudi, da je izzvenela bolečina, če ste čutili bolečine, odmaknete dlani, stresete z njimi. In to je to. Ne pozabite se zahvaliti za vso podporo. Ne pozabite se zahvaliti svojim ledvicam, svojemu telesu, ki vam tako dobro služi, ne glede na vse. Tako. Druga tehnika, ki bi vam jo rada danes posredovala, so pravzaprav afirmacije. Tudi ko delate zdravilno tehniko, ki sem jo prej omenila, lahko zraven sporočate svojim možganom, da je popolnoma varno odrasti.
da ste popolnoma varni in sprejeti. Ko si ponavljate te afirmacije, bodite zavedanjem pri stvari, da tako rečem, da resnično začutite, da se vas ta resnica dotakne, da nekaj sproži v vas, da se vaša vibracija zviša. Ponavljajte tako dolgo, dokler ne začutite v sebi varnost, mir, sproščenost. Čutite skupaj z mano, koliko miruje, koliko spokojnosti je v prostoru. In dovolite, da se vaše ledvice kopajo v tej sproščenosti. Nato začutite svojega notranjega otroka. In čutite, kako se tudi energije notranjega otroka sproščajo. Lahko začutite tudi, če še čutite napetost v ledvicah, kako vaš notranji otrok položi dlani na ledvice. In čutite, kaj se dogaja, ko vam otroček položi dlani na ledvice. Nato ga objemite, če vam dovoli. Če vam ne dovoli, ga poslušajte. Če dovoli, da ga objamete, ga objemite. In se mu zahvalite za vso pomoč in podporo. Kako se počutite? Verjetno tako dobro, kot jaz tale hip. Ostanite s tem občutkom, vas dan še bolje. Tudi prihodnje dni pijte veliko tekočine, telovadite, pojdite na sprehod, poslušajte notranjega otroka in si privoščite igrivost. Bodite igrivi, veseli, sproščeni. Tako. In še ena tehnika je zelo preprosta in vam bo pomagala ne le vašim ledvicam, ampak če se vam delajo mešički pod očmi, tudi na tak način boste počasi odpravili mešičke. Se pravi, z dlanmi, s prsti začnemo tapkati tale predel pod očmi od tle, ne, od roba proti nosu, nežno tapkam, kakšnih 30 sekund. Stresemo roke. In ponovimo postopek tapkanja. Še ene dvakrat ali trikrat. Lahko imate oči zaprte in čutite, kako zelena svetloba, tako kot prej, sprošča vaše ledvice. Čutite tudi, kaj se dogaja okrog oči. Po tem postopku, po tej tehniki, se tako kot po vsaki tehniki iskreno iz srca zahvalite za vso podporo, zahvalite se svojim ledvicam, svojemu telesu, ki vam tako dobro služi ne glede na vse. In to je to. Ostanite dobre volje, ostanite v takšnem miru, kot ga čutim jaz in verjamem, da prihaja tudi v vaš dom. Bodite veseli, razigrani, sodelujte z notranjim otrokom. In to je to. Lep dan še naprej, se vidimo prihodnjič. Nasvidenje.